hitro spremenijo stvari v Formuli 1. Še včeraj si lahko kot božanstvo. Vsi hodijo za tabo, te prosijo za avtograme, molijo in navivajo zate, a kar naenkrat se nekaj spremeni. Morda ne na prvi pogled, a mogoče je videti kako spremembo, nekaj drugačnega v pogledih tistih, ki so okrog tebe. In kar naenkrat začnejo vsi ravnati s tabo tako, kot so ravnali, preden si pravzaprav prišel v tisto ekipo. In tudi o tem v soboto, uživo, na našem prenosu.